Začelo se je najprej z lesenimi kravatami, tu jih vidimo tukaj. Pol so bili na vrsti leseni uhani, iz uhanov so pol prišli leseni metuljčki, škatlice za otroške zobke, leseni svečniki, škatlice za cigarete, novoletni okraski zdaj, tako da idej ne zmanjka, prej zmanjka časa. Tako. Kako pa pravzaprav nastane ena taka kravata? Lesena kravata v bistvu nastane iz vse narisano pravzaprav v vektorske oblike na računalniku. Potem je potrebno to zadevo prvo izrezati na laserju, sestaviti, pol skombinirati z gumico, recimo, oziroma opremiti vse te zadeve, polakirati oziroma namazati z oljem, da je pol pripravljena za stranko. So pa verjetno kar zanimivi odzivi, verjetno, ja. Strank, res je, ne? Res je. Ja. Odzivi so včasih te kar preseneti, pa je še bolj navdušen nad tem izdelkom, kot pa sam, recimo, ne? In to je pol tisto, kar ti damo čisto naprej, ne?